Pozdrav. Vstopili smo v turbulentne čase, tako da bo ta turbulenca stopnjevana in naj bi se nekje stabiliziralo vse skupaj do meseca decembra. Kaj to pomeni? Če dalje več ljudi bo obolevalo zaradi neznanih vzrokov, zdravniki ne bodo mogli ugotoviti, ne bodo mogli postaviti diagnoze, če dalje več bo glavobolov, če dalje več ljudi bo psihično pokalo, če dalje več ljudi bo imelo bolečine, največ v predelu srca in prsnem predelu. In sicer zakaj? Čiščenje vsega starega odpada se sedaj je čedalje, ajoj, ne gre, ne, intenzivira, tako da vse, kar je starega znotraj nas, na planetu, na drugih planetih, v lunah in tako naprej, vse to se čisti. Kozmične inteligence že množično čistijo vse lune, v katerih so baze, vojaške in druge baze teh, ki okupirajo, se pravi negativno polariziranih inteligenc. In negativno polarizirane inteligence, ki vladajo na Zemlji, bodo sedaj dale vse od sebe, da bi obstale, da bi preživele, da v naslednjem ciklusu, v naslednjem ciklusu imajo na Zemlji čim boljšo začetno pozicijo, ker bodo odmaknjene. Ne zavedajo se pa tega, da je še zmeraj pod vprašajem, a jim bo sploh še dovoljeno stopiti na Zemljo. Kaj se bo še dogajalo? Stopnjeval se bo čas, se pravi, čas bo odslej naprej drugače tekel, vse bo hitro. In tako naprej, sami opazujte, jaz nikomor nočem pameti solit, vendar vedite, da je 21. Iz 20. na 21. odločilni moment presvetlitve, ali pa osvetlitve, ali pa razsvetlitve, kakorkoli to vzamete. Zato vsi, ki ste že razsvetljeni ali pa, kakorkoli bi to povedal, prebujeni, ajde, ta izraz imate najraje. Tisti, ki ste že prebujeni, samo mir, ljubezen, toplota, dobrota, meditacija ali molitev, karkoli pač počnete, in sijte svojo svetlobo. Tisti, ki še niste prebujeni, boste v tem obdobju prišli do spoznanja, zakaj ste tukaj in kaj vam je za storiti na Zemlji. Evo toliko, vsem vse dobro, rad vas imam, gremo naprej, naj vam sonce sije. Čau.